Spoštovana častna občana, spoštovani župan, spoštovani podžupan, spoštovani župani pomurskih občin, spoštovana škof Evangeličanske cerkve v Sloveniji in škof Soboške škofije, spoštovani svetnice in svetniki, predsednice in predsedniki krajevnih skupnosti in mestnih četrti, spoštovani gospe in gospodje. Po odloku o prazniku in spominskem dnevu Mestne občine Murska Sobota praznujemo praznik občine 16. julija, na dan, ko je bilo naše mesto prvič omenjeno v pisni listini iz leta 1348. Mestna občina Murska Sobota obeležuje svoj praznik, slavnostno sejo, na kateri župan podeli najvišja občinska priznanja, zato prijazno pozdravljam tudi letošnje nagrajence. Prosim župana, da slavnostno sejo odpre. Spoštovane občanke in občani Mestne občine Murska Sobota, čestitamo prazniku. Spoštovane nagrajenke in nagrajenci, čestitam tudi vam. Hvala tudi vam vsem, ki ste prišli, visokim gostom in tako tudi počastili naš praznik, obletnico, ki je 26. Vendar letošnje leto, če pogledamo nazaj, je bilo posebno leto. Zato praznujemo še toliko bolj ponosni. Leto velikih preizkušenj, leto velikih izgub in leto velikih zmag. Hvala vsem, ki ste sodelovali pri tem, da smo zmagali. Sedaj pa, tako kot je bilo zaprošeno, otvarjam svečano sejo in nadaljujemo s programom. Hvala lepa. Letos junija je minilo 30 let, odkar živimo v samostojni državi. Pomembno obletnico smo z regijsko slovesnostjo obeležili tudi v našem mestu. Izjemnih dogodkov izpred 3 desetletij se gotovo zelo dobro spominja gospod Andrej Gerenčer, ki je bil takrat že svoj drugi mandat predsednik skupščine občine Murska Sobota, leta 1994 pa je postal še prvi župan Mestne občine Murska Sobota. Častni občan gospod Andrej Gerenčer je tudi današnji slavnostni govornik. Spoštovani gospod župan, spoštovani cenjeni gosti, svetnice in svetniki Mestne občine Murska Sobota, gospe in gospodje. 16. julija 1348 je Murska Sobota prvič omenjena v pisni obliki kot naselje z določenimi pravicami. Po odloku skupščine Mestne občine smo leta 1997 ta zgodovinski dan sprejeli kot svoj praznik, ki ga vsako leto praznujemo s slavnostno sejo. V praznikih je priložnost, da se spomnimo rezultatov, dogodkov, s katerimi smo se srečevali pri našem razvoju. Vsestranski razvoj občine Murska Sobota je bil pri drugi svetovni vojni hiter in spodbuden za prebivalce, ne samo naše občine, ampak tudi regije. Od nekdaj agrarne občine je postala to industrijska občina z mnogimi proizvodnimi obrati, kot so bili Mura, ABC Pomurka, Panonija in mnoge druge. Število zaposlenih je raslo iz leta v leto, mesto pa je dobilo novo podobo z izgradnjo bolnišnice, galerije, knjižnice, šol, vrtcev, kulturnih objektov in številnih stanovanjskih blokov, pa tudi športnih objektov. Kulturne športne dejavnosti so imele pri nas bogato tradicijo, saj smo imeli priznane umetnike in športnike. Spomnim samo na pomemben bienale male plastike, ki je imel evropskega slovesa, in mnogi slikarskih razstav, ki smo imeli v Murski Soboti, pa tudi po svetu. V Jugoslaviji je imela Murska Sobota kot obmejna občina pomembno vlogo pri povezovanju z obmejnimi okraji v Avstriji in na Madžarskem. Ob tem je potrebno spomniti, da smo leta 1979 sprejeli tudi partnerstvo in sodelovanje z nemškim mestom Ingolstadt in občino Paračin v Republiki Srbiji. Po ustanovitvi mestne občine smo sklenili sodelovanje tudi z mestom Betlehem in bili prvi v Sloveniji, ki smo sklenili kakšno partnerstvo z
kakim mestom v Združenih državah Amerike. Spoštovani, Slovenci smo se na referendumu 23. decembra 1990 odločili za samostojno pot. Ta pa ni bila lahka, saj je povzročila številne probleme, predvsem pa nasprotovanja drugih delov takratne skupne države. Plebiscit je poenotil slovenski narod. Hkrati pa se je začelo mednarodno sodelovanje, ki je bilo pomembno za samostojnost Slovenije. Pomembno vlogo pri tem je imela tudi naša občina, glede na svojo obmejno lego. Pri tem bi omenil kot prvo srečanje predsednikov občine Murske Sobote, Körmenda in Fürstenfelda v jeseni leta 1988 na Madžarskem, kjer smo se dogovorili za srečanje obajnih prebivalcev naših občin. S tem smo želeli izraziti željo po odpiranju meja, ki so bile precej zaprte, še posebej z Madžarsko. Ko so Madžari začeli pospravljati žično ograjo, smo zaznali priložnost za organizacijo zgodovinskega srečanja na tromeji pri Trtkovi. Na srečanju, ki je bilo 27. maja leta 1990, se je zbralo veliko ljudi iz vseh treh pokrajin. Dogodek pa je bil posebno pomemben za Slovence iz Porabja, saj se 45 let niso smeli približati državni meji. To srečanje je tudi pomenilo začetek dobrega sodelovanja in ustvarjanja dobrih odnosov z Avstrijo in Madžarsko, kar se je pokazalo zelo koristno v času vojne za Slovenijo in za njeno priznanje od same osamosvojitve. V času vojne smo imeli v Murski Soboti glede na našo obmejno lego in vojašnico v mestu posebne naloge. Ni nam bilo lahko. Sodelavci smo se morali pripraviti na obrambo naše samostojnosti. Po naši svečanosti, ko smo posadili lipo pred spomenikom zmage, je prišla močna ukrepitev jugoslovanske vojske v našo vojašnico, kar je seveda pomenilo nevarnost za našo občino. S sodelavci smo v skladu z obrambnim načrtom pripravili vse za našo obrambo. Sreča je bila, da sem imel takrat ob sebi sposobne in dobre sodelavce, s katerimi smo odgovorno reševali naloge, ki so bile pred nami. Dobro smo sodelovali z našo teritorialno obrambo, takratno milico in civilno zaščito. Kljub večji ukrepitvi vojske v vojašnici in obvestila, da vojska celo pripravlja obstreljevanje našega mesta in strahu in napetosti, ki je povzročil zračni napad na okolico vojašnice, smo vseeno naloge uspešno upravili. Veliko težav smo imeli tudi v naših podjetjih, ki so v tistih težkih časih z veliko truda in požrtvovalnosti zagotavljali proizvodnjo in izvoz. Naše ugotovitve po sklenitvi premirja so bile, da smo dobro izvršili naše obveznosti in rezultat tega je bil, da je mesto ostalo nepoškodovano in da nismo imeli človeških žrtev. Na to smo lahko tudi danes ponosni. V Murski Soboti smo predlani svečano proslavili 100-letnico priključitve Prekmurja matičnemu narodu. Množična udeležba Prekmurcev je pokazala, da se zavedamo, kako pomembna je priključitev za naš obstoj in naš nadaljni razvoj. Tega zgodovinskega dogodka se moramo zavedati še posebno danes, ko nekateri žal razmišljajo o spremembah meja. Ko danes poslušamo razne ocene o tem, kdo je zaslužen in kdo je največ prispeval za našo osamosvojitev, poudarimo jasno in glasno, da je to prebivalstvo Slovenije, ki je z veliko večino na referendumu se odločilo za samostojno in svobodno državo Slovenijo. Vsak po svoje smo bili blizu takratnim dogodkom. Tudi tisti pripadnik naše teritorialne obrambe, ki mu ni bilo treba streljati, a je imel orožje, da bi branil domovino. Zelo me žalosti, da si nekateri danes želijo iz tega, da so bili nekoč blizu teh dogodkov, ustvarjati politične in druge koristi. Žalosti me tudi razdvajanje, ki se pojavlja zadnje čase. Kljub razlikam v strankarskih pogledih moramo delovati skupaj, delovati za ljudi, zato smo šli na referendum, zato smo glasovali za osamosvojitev. Tega razvajanja si resnično ne zaslužimo.
Obrnimo se k našim nalogam, ki nas čakajo v prihodnje. Posvetimo se mladim, katerih dogodki, ki so pot razdvajanja iz preteklosti, naj ne bi obremenjevali, ker njih zanimajo druge zgodbe in druge naloge, katerim se morajo posvetiti. Poskrbimo, da se bodo mladi po šolanju vračali domov, nazaj domov, kot družba pa smo jim dolžni zagotoviti delovna mesta in taka delovna mesta tudi z dodano vrednostjo. Pohvalno je, da sedanje vodstvo občine ni pozabilo tudi na starejšo generacijo. Spoštovani, ob vsakokratnem povezovanju se vprašamo, kaj smo dosegli. Kljub vsem težavam, s katerimi smo se srečevali, smo v glavnem zadovoljni. Ko so tako kot pred 30 leti močno v ospredju nekatera vprašanja našega razvoja, moramo ugotoviti, kaj so spremembe po osamosvojitvi prinesle tudi našemu okolju. Neprijetna je misel na to, da smo veliko izgubili. Ne samo zaradi lastninjenja, ampak tudi zaradi naše nepripravljenosti in nerazumevanja sprememb v gospodarskem sistemu. Vprašajmo se tudi, ali smo v celoti izrabili možnosti, ki so nam bili ponujene z zakonom o hitrejšem razvoju Prekmurja. Z osamosvojitvijo so bili izpolnjeni tudi pogoji za reformo lokalne samouprave, ki se je začela leta 1994. Morda smo preveč drobili našo bivšo občino, vendar je bila to samoupravna odločitev prebivalcev novih občin. Na spremembe smo se dobro pripravili. V Murski Soboti smo skupaj s primestnimi naselji ustanovili mestno občino. Večji težav pri delitvi premoženja bivše občine nismo imeli, kot so bile to pri drugih občinah, saj smo kot prvi v Sloveniji sprejeli delitveno bilanco. V Soboti smo se vedno zavzemali za sodelovanje, saj smo bili v preteklosti organizirani kot regijsko središče, ki je z organizirano oblastjo, regijskim šolstvom, zdravstvom, kulturo in športom to nalogo vedno upravili. Kot mesto smo vedno želeli čim več sodelovanja v Pomurju, še posebej v naši okolici. Zato smo se tudi v turističnem društvu zavzemali za lepše in prijetnejše naše mesto, da bi se vsi, ki so prihajali k nam, dobro počutili. Dobili smo tudi nekaj priznanj. Leta 1994 smo bili v kategoriji srednje velikih mest najboljši. Nagrajeni smo bili tudi še leta 2001 in 2009. To se žal premalo poudarja, te dobre izkušnje pa moramo uveljaviti tudi v prihodnje. Slogan našega turističnega društva v prvi nagradi je bil Prebramo v prekmurščini. Sam delal pravo, se v novi gvan spravo, po dobro volov mu v soboto šel. Tudi danes, ko se naše mesto lepo razvija in dobiva lepo podobo, predvsem mestno središče in primestna naselja, naj bo misel iz tega slogana tudi še danes živa. Vsi, ki bodo prihajali k nam, bodo dobrodošli in prijazno sprejeti. Sodelujmo in si ustvarjamo lepše in prijaznejše življenje. Zaslužnih za naš razvoj ne smemo pozabiti. Tako bomo danes žal pokojnemu Janezu Lanščaku posthumno podelili naziv častnega občana mestne občine Murska Sobota. Janez Lanščak je v svojem življenju veliko prispeval k razvoju naše občine. Kot direktor je vodil Muro v njenem najhitrejšem razvoju, pozneje pa kot direktor Pomurske banke prispeval veliko za razvoj naše pokrajine. Po vrnitvi iz tujine se je aktivno vključil v družbeno življenje naše občine. Imam lepe spomine na eno sodelovanje pri razvoju občine, kot pozneje tudi v društvu bivših direktorjev Seniorjev Pomurja. Danes bi se Janez skupno z nami veselil velikega uspeha nogometašev Mure na osvojenem prvem mestu v Sloveniji. Se je rad zahajal na nogometne tekme in bil tudi predsednik tega kluba. Tudi z naše strani čestitamo našim nogometašem in zaželimo uspešno pot tudi v prihodnje. Spoštovani, veliko vsega je, kar bi si želeli o prazniku občine. Svet in Slovenija se tudi v preteklosti sta se soočala z različnimi težavami in nesrečami in jih tudi prebrodila. Upajmo,
da bo sedanja velika nesreča, pandemija COVID-19, hitro minila in se ne bo ponovila še v hujši obliki. Na naši poti se lahko zgodi še marsikaj, vendar bodimo optimisti, da bo demokratični način našega življenja, za katerega smo se odločili na plebiscitu, izboljšal medsebojne odnose v naši domovini. Prepričan sem, da bomo v naši mestni občini, kot smo to znali leta 90, v tej smeri nadaljevali in bomo spodbudo drugim, predvsem pa tistim, ki plemenito idejo demokratičnih odnosov v Sloveniji ne spoštujejo. Spoštovani, vsem vam in prebivalcem mestne občine čestitamo prazniku z željo, da bi čim prej v naši lepi domovini doživeli več veselja in zadovoljstva. Čestitam tudi vsem nagrajencem. Hvala lepa. Svetnice in svetniki mestnega sveta mestne občine Murska Sobota so na svoji zadnji seji potrdili sklep o podelitvi letošnjih priznanj, 2 zahvalnih listin, plakete in naziva častni občan mestne občine Murska Sobota. Omenjenim nagradam se pridružuje še županovo priznanje, ki ga prejmeta družbi Saubermacher Kommunala d.o.o. in Saubermacher Slovenija d.o.o. Zgodovina sedanjega podjetja Saubermacher Slovenija se je pričela leta 1990. Takrat s podjetjem Saubermacher Süd d.o.o. Leta 1991 so ustanovili podjetje Letnik Saubermacher d.o.o. in podjetje Saubermacher Kommunala d.o.o. Konec 80-ih se je takratna velika občina Murska Sobota soočala z velikimi težavami pri odlaganju vseh vrst odpadkov, saj je primanjkovalo deponijskega prostora, odpadki pa so v veliki meri pristali v naravi. Poleg primerne lokacije za odlagališče, ki je bila najdena v Puconcih, je izziv predstavljal tudi nov način ravnanja z odpadki v smeri ločenega zbiranja bioloških odpadkov, papirja in stekla. Sistem ločenega zbiranja odpadkov na izvoru njihovega nastajanja je bil z vidika investicij najracionalnejši in je terjal aktivno vključitev vseh deležnikov v sistem. Občani so sistem ločenega zbiranja v mestu Murska Sobota, ki ga je pilotno izvajalo podjetje Saubermacher Kommunala, sprejeli zelo hitro in pohvalimo se lahko, da smo bili pionirji tako v Sloveniji kot tudi v državah bivše države.
Murski Soboti so sledila še ostala naselja in krajevne skupnosti, danes samostojne občine. Tako danes podjetje Saubermacher Kommunala izvaja zbiranje odpadkov v 17 pomurskih občinah. Vse to so bili temelji, na katerih poteka sedanji razvoj in temelji strategija družbe Saubermacher Slovenija d.o.o., ki pomaga oblikovati industrijo odpadkov in recikliranje v Sloveniji. Obe podjetji si z uvedbo novega načina zbiranja odpadkov prizadevate za čim manj odpadkov, s čimer se približujeta krožnemu gospodarstvu in konceptu Zero Waste. Kajti danes več ne govorimo o zbiranju odpadkov, temveč o preprečevanju nastajanja odpadkov, ponovni uporabi odpadkov, snovni izrabi odpadkov, termični izrabi odpadkov ter o tem, da tisto, kar se odloži na deponiji, ne bo imelo negativnih vplivov za bodoče generacije. Podjetji Saubermacher Slovenija in Saubermacher Kommunala sta v svojih 30 letih družbeno odgovornega delovanja bistveno prispevala k varovanju okolja v naši občini, regiji in državi. Priznanja in nagrade bo podelil župan mestne občine Murska Sobota dr. Aleksander Jevšek. Županovo priznanje bosta prevzela predstavnik Saubermacher Slovenija Andrej Gomboši in direktor Saubermacher Kommunala Drago Dervarič. Zahvalna listina mestne občine Murska Sobota se podeljuje posameznikom, družbam, zavodom, organizacijam in skupnostim ter društvom za pomembne uspehe in dosežke na posameznih področjih življenja in dela, ki prispevajo k nadaljnjemu razvoju in ugledu mestne občine Murska Sobota. Danes jo prejme Dom starejših Rakičan. Dom starejših Rakičan je najstarejši in največji dom za oskrbo starejših v Pomurju. Začetki njegovega delovanja segajo v leto 1951, zato praznujejo letos visok jubilej, 70 let od njegove ustanovitve. Prvi prostori za bivanje starejših so bili v lovskem dvorcu grofa Batanija v Rakičanu, nova matična stavba na obrobju Rakičanskega parka pa je bila dograjena leta 1978. Novo tisočletje je prineslo tudi večje spremembe na področju varstva starejših, ki jim je sledilo širjenje kapacitet v javni mreži. Tako je leta 2007 začela delovati enota v Svetem Juriju, že čez 3 leta pa tudi enota v Murski Soboti, kjer deluje tudi dnevni center. Leta 2013 je dom pričel z izvajanjem storitev pomoč družini na domu, ki danes vključuje 170 uporabnikov v 8 pomurskih občinah. Leta 2018 je bil kupljen objekt v Bakovcih, kjer je že urejena ambulanta zdravstvenega doma Murska Sobota, druga faza, v kateri bo zaživel dnevni center, pa bo končana letos. V vseh letih razvoja se je spreminjal tudi naziv doma, ki se je v začetku imenoval Dom onemoglih Rakičan, nato Dom počitka Rakičan, pa Dom oskrbovancev Rakičan in na koncu ime, ki se uporablja od leta 1993 in je v veljavi še danes, Dom starejših Rakičan. Menjavalo se je tudi vodstvo doma. Tako so se od začetka zvrstili Martin Senčar, Anton Ledinek, Janko Hakl in Viola Brtalanič, zadnjih 11 let pa ga vodi direktor Zoran Hoblaj. Dom ima v vseh 3 enotah kapaciteto 388 postelj za izvajanje celodnevnega institucionalnega varstva in zaposluje 260 oseb. Načrti za prihodnost so usmerjeni v prenovo matične enote v Rakičanu, vzpostavitev novih enot v Črenšovcih, Puconcih in razširitev enote v Murski Soboti.
O pomembnih investicijah pa vzpostavljajo tudi nove koncepte dela ter izvajajo sistem kakovosti Equalin, kar bo nedvomno izboljšalo kakovost bivanja v domu. Zahvalno listino bo prevzel direktor Doma starejših Rakičan Zoran Hoblaj. Zahvalno listino prejme tudi Čebelarsko društvo Murska Sobota. Leta 1920 je bil v Murski Soboti ustanovni občni zbor Čebelarske podružnice za Prekmurje. Naslednje leto so v glasilu Slovenski čebelar poročali o članstvu v Slovenskem čebelarskem društvu, kjer so tudi navedli, da ima podružnica Murska Sobota 35 članov. V 100 letih delovanja je društvo doživelo veliko sprememb. Po drugi svetovni vojni, ko smo v Prekmurju imeli samo 2 občini, Mursko Soboto in Lendavo, je 10 čebelarskih društev na območju občine Murska Sobota ustanovila krovno zvezo čebelarskih društev Murska Sobota, ki je odigrala zelo pomembno vlogo. Po letu 1995 z ustanavljanjem manjših občin pa je izgubila svoj pomen. Leta 2003 je bila ustanovljena Regijska čebelarska zveza društev Pomurja, katere član je postalo tudi Čebelarsko društvo Murska Sobota. Danes je vanj vključenih 20 rednih članov, ki oskrbujejo 540 panjev. V društvu poleg temeljnih društvenih dejavnosti, kot sta izobraževanje v tehnologiji in zdravstvenem varstvu čebel, sodelujejo na ocenjevanjih medu in z dobavo medu od vsega začetka pri tradicionalnem slovenskem zajtrku. Člani društva razširjajo ozaveščenost o varni uporabi kemijskih sredstev, ko gre za dobrobit čebel, ter izvajajo pašni red na svojem območju. Društvo je prisotno tudi na dnevu medu, ki ga organizira Čebelarska zveza društev Pomurja, eden izmed članov pa je boter v projektu Od setve do žetve, kar sejemo, to žanjemo pri Biotehniški šoli Rakičan. Čeprav je Murska Sobota relativno majhno mesto, ki ne omogoča tipičnega urbanega čebelarstva, pa ga obdajajo obsežne kmetijske površine. Katastrsko območje mestne občine Murska Sobota, katere pokrivata čebelarski društvi Murska Sobota in Bakovci, obsega več kot 4000 hektarjev kmetijskih zemljišč, kjer čebele nedvomno opravljajo svojo nepogrešljivo opraševalno vlogo. Zahvalno listino bo prevzel predsednik Čebelarskega društva Murska Sobota, gospod Feri Havko. Plaketa mestne občine Murska Sobota se v obliki denarne nagrade podeljuje posameznikom, skupinam občanov ter društvom za življenjsko delo, za večletne uspehe trajnejšega pomena, vrhunske uspehe in dosežke ter kot spodbuda za nadaljnje delo. Danes jo prejme Tom, telefon za otroke in mladostnike Murska Sobota. Telefon za otroke in mladostnike Murska Sobota je ena od 9 skupin nacionalne mreže Tom Slovenije in sodi med najbolj prepoznavne dejavnosti Društva prijateljev mladine v Murski Soboti. Skupina Toma je bila ustanovljena 19. januarja leta 1995, ko so strokovne delavke Centra za socialno delo v Murski Soboti z zunanjimi sodelavci različnih področij pripravile osnovne kadrovske, strokovne in prostorske pogoje za pričetek svetovanja.
V 26 letih delovanja je bilo v skupino vključeno različno število prostovoljk, še najbolj se je skupina pomladila po letu 2010. Tako danes ostaja strnjena skupina 15 usposobljenih svetovalk, ki jih združujejo lastnosti predanosti, zaupnosti, spoštljivosti, strokovnosti, povezanosti, odgovornosti in nenazadnje prenašanje optimizma na mlade. Vse svetovalke se Tom telefonu pridružijo prostovoljno in za svoje delo niso plačane. Tom telefon je edini splošni telefon za mlade pri nas v okviru evropske klasifikacije nujnih klicev s prepoznavno klicno številko 116 111 in sloganom Odgovor je pogovor. Odraščanje otrok in mladostnikov je občutljivo in ranljivo obdobje, v katerem so ljubezen, varnost, sprejetost ter podpora za mlade zelo pomembni, saj se v tem obdobju postavijo temelji za vse kasnejše odnose in lastno samopodobo. Če se otroci znajdejo v težkih okoliščinah in so izpostavljeni neugodnim izkušnjam, lahko postanejo zmedeni, žalostni, jezni, neredko tudi izgubljeni. Pri takšnih otrocih je lahko prav telefon prvi korak pri iskanju pomoči, saj jim ponuja vsakodnevno možnost zaupnega, brezplačnega in anonimnega pogovora. Skupina svetovalk jim nudi kakovostno strokovno in etično svetovanje z upoštevanjem najnovejših strokovnih spoznanj in informacij z področja socialnega varstva, psihologije, pedagogike, varovanja zdravja in podobno. Svetovalke se permanentno izpolnjujejo za delo z mladimi, pri čemer je zelo pomembna nenehna supervizorska dejavnost. To že vrsto let opravlja šolska psihologinja Nina Babič, ki svetovalkam nudi strokovno podporo, jih s tem razbremenjuje in hkrati ustrezno usmerja. Dolgoletno uspešno delo z mladimi je zasluga vseh bivših prostovoljnih svetovalk Toma Murska Sobota, kot seveda tudi trenutno delujočih 15 Tomovk. Slednje že 10 let delujejo pod odličnim vodstvom gospe Cvetke Temlin, ki je s Tom telefonom preživela vseh njegovih 26 let, bila gonilna sila in pomemben člen tega nepogrešljivega družbeno-koristnega dela. Dragocenost telefona za otroke in mladostnike Murska Sobota se je še posebej izkazala v času epidemije, ko so prostovoljke Tom telefona neprekinjeno in s povečanim obsegom pomagale vsem mladim klicalcem. Plaketo bo prevzela vodja telefona za otroke in mladostnike Murska Sobota, gospa Cveta Temlin.
Naziv častni občan Mestne občine Murska Sobota se podeli za izkazano čast posamezniku za zasluge, ki imajo trajen pomen za ugled in promocijo Mestne občine Murska Sobota. Častni občan Mestne občine Murska Sobota bo posthumno postal gospod Janez Lanščak. Janez Lanščak je bil rojen 14. maja 1927 v Murski Soboti, kjer je leta 2014 umrl. 3 leta po koncu druge svetovne vojne je v rojstnem mestu maturiral na ekonomski srednji šoli, kasneje pa je izobraževanje nadaljeval ob delu in leta 1965 diplomiral na ekonomski fakulteti v Ljubljani. Kmalu po zaključku srednje šole se je odpravil v Beograd, kjer je bil 3 leta zaposlen v upravi materialnih rezerv. Leta 1951 se je vrnil v Mursko Soboto in še isto leto postal glavni računovodja v veletrgovini Potrošnik. Od leta 1955 do 1962 je Janez Lanščak delo glavnega računovodje in hkrati gospodarskega svetovalca opravljal v Muri ter bil izvoljen za podpredsednika skupščine občine Murska Sobota. Konec leta 1962 je prevzel funkcijo predsednika v tistih letih veliko večje občine Murska Sobota in je opravljal 5 let. Sledila je njegova vrnitev v takrat cvetočo tekstilno tovarno Mura, kjer je bil prvih 7 let zaposlen kot gospodarski svetovalec in direktor Tozda, od leta 1974 do 1978 pa je bil Murin glavni direktor. Tudi v teh 11 letih, ko se je z vso vnemo, velikim znanjem in predanostjo posvečal gospodarstvu, je bil družbeno-politično aktiven, predvsem kot predsednik odbora za hitrejši razvoj Pomurja. Njegovo delo ni ostalo prezrto, saj je prejel odlikovanje reda dela z zlatim vencem, za dosežke na gospodarskem področju pa so mu leta 1979 podelili Krajgerjevo nagrado, čez 2 leti pa še priznanje gospodarske zbornice. Leta 1984 je prejel priznanje za zelo uspešno delo v delovnih organizacijah takratne Visoke ekonomsko-komercialne šole Maribor, danes Ekonomsko-poslovne fakultete Maribor. Občina Murska Sobota mu je izrekla priznanje za hvalno listino leta 1988. Kot izjemno sposoben gospodarstvenik je bil med letoma 1978-1989 predsednik poslovodnega odbora Ljubljanske banke, Pomurske banke v Murski Soboti in v tem času tudi 4 leta predstavnik Ljubljanske banke v Budimpešti. 80. leta so bila tudi čas, ko je bil aktiven član v športnih društvih. Tako je bil predsednik in član upravnega odbora v nogometnem klubu Mura, tekmovalec in član upravnega odbora namestno-teniškega kluba Murska Sobota ter hkrati predsednik in član upravnega odbora teniškega kluba Murska Sobota. V zadnjem obdobju svojega življenja je bil zavzet član Društva prijateljev Sobote in Društva seniorjev Pomurja. Gospod Janez Lanščak je bil odličen gospodarstvenik, ki je svojim znanjem, izkušnjami in predanim delovanjem brez dvoma pomembno prispeval k razvoju podjetja Mura. Tam je bilo v času, ko ga je vodil, zaposlenih 4000 delavcev, kar je posledično vplivalo tudi na siceršnji vsestranski razvoj mesta Murska Sobota in širšega prostora, predvsem pa na relativno visok standard in kvaliteto življenja občanov. To je bil čas obsežnih gradenj, od stanovanjskih blokov, športne dvorane, kopališča do regijske bolnišnice. Njegova posebna odlika je bilo tudi zavedanje o izjemnem pomenu znanja za razvoj mesta in pokrajine, zato je spodbujal izobraževanje in štipendiranje Pomurcev ter v naš prostor privabljal strokovnjake, na njegovo pobudo pa je nastala tudi posebna konfekcijska šola. Naziv častni občan Mestne občine Murska Sobota bo prevzel sin Janez Lanščak.
Spoštovane in spoštovani. Najprej bi čestital vsem prejemnicam in prejemnikom nagrade Mestne občine Murska Sobota. V očetovem imenu bi se zahvalil za naziv častni občan, ker vem, da bi mu ta pozornost bila všeč. Moj oče bil namreč zelo povezan, zelo navezan na mesto Murska Sobota in pokrajino, v kateri je preživel večino svojega življenja. Če bi lahko, bi vam on sedaj tukaj povedal, kako neizmerno rad je imel svojo Soboto, njene dobre ljudi in kako mu ni bilo nikoli težko karkoli narediti dobrega za Soboto in za njeni razvoj. Z svojim delom, z svojim znanjem, z svojim neizmerno energijo, z svojo humanostjo je želel, da se Sobota in Prekmurje razvijata tako, da bo tukaj lepo živeti. Da bi ljudje ostajali doma, da bi se vračali iz študija, ker bi tukaj našli delo in lepe pogoje za življenje. In ne samo delo, ne kakršnokoli delo, namreč delo, ki bi jim omogočalo dostojno, mirno, lepo in varno življenje. Z nazivom častni občan ste se poklonili njegovemu delu in njegovemu življenju. In vem, prepričan sem, da bi bil on na to ponosen, kakor sem danes na to ponosen tudi jaz in moja družina. Hvala vam. Na koncu bi še v imenu vseh nagrajencev in nagrajenk in nagrajencev Mestne občine Murska Sobota zahvalil za podeljena priznanja in v imenu nas vseh bi tudi čestital praznik občine. Hvala. Skupina Marko Banda, katere člani smo danes Miha Kavaš, violina, Andi Sovočan, cimbale, Boštjan Ros, klarinet, Željko Ritlop, klarinet in Slavko Pete, kontrabas, je bila ustanovljena leta 1990 kot podmladek bande Kociper Baranja. Lani smo praznovali 30 let delovanja in kljub omejitvam zaradi epidemije COVID-19 pripravili novo zgoščenko Tresti, ki je bila premierno predstavljena 28. maja letos na Ljubljanskem gradu v okviru festivala Godi Bodi, kmalu zatem pa še pred polno dvorano gledališča Park. Poslušalce so navdušile nove skladbe, skoraj pozabljene različice tradicionalnih prekmurskih pesmi, ki smo jih izbrskali iz arhivov, pa tudi pesmi značilne za nekoliko širši panonski prostor. Spoštovane in cenjeni, Marko Banda.
Prosim župana, da zaključi slavnostno sejo o prazniku Mestne občine Murska Sobota. Spoštovane in spoštovani, v poslovniku o delu mestnega sveta piše, da je potrebno slavnostno sejo tudi zaključiti. Zato jo zaključujem. Ne piše pa, se pa spodobi in je prav, da se po tem dogodku v avli še nekoliko podružimo in od srca vabljeni. Lep dan vam želim. Hvala.